Po treh zaporednih letih akcije ponovno na izpitno vožnjo, Zavarovalnica Triglav letos v sodelovanju z Avtomoto zvezo Slovenije organizira brezplačno akcijo Osvežitvena vožnja. Ta je tokrat namenjena voznikom starejšim od 60 let, ki bi si želeli pod budnim očesom inštruktorja osvežiti svoje vozniške spretnosti, se seznaniti z novimi spremembami v prometu in se prepričati, da so v prometu še varni tako sebi kot drugim. In prav tem voznikom po 60. letu želimo dati eno novo samozavest na cesti, samozavest, ki pride iz pravih razlogov, s tem, da zares spet obvladamo situacije, ki nam morda že povzročajo težave. Starostne omejitve navzgor ni, vožnje pod vodstvom inštruktorja AMZS pa se prijavljeni udeležijo z lastnim vozilom, ki ga v prometu tudi dejansko uporabljajo. Vidimo, da so starejši res tisti, ki so željni tega novega znanja v varnem okolju. Se pravi, ne gre za to, da kritiziramo njihove napake, ampak jim pomagamo k izboljšavi. Gospod Anton, ki šteje zavidljivih 92 let, je svoj prvi vozniški izpit opravil davnega leta 1951. Od takrat se je v prometu že marsikaj precej spremenilo. Kondicijskih voženj v AMZS-ju se gospod Anton udeležuje že tretje leto. Zato se je odločil sam, predvsem zato, da se prepriča o svojih vozniških sposobnostih in da bo še naprej varno vozil, saj avto redno vozi, poleg tega pa mu je vožnja še vedno v veselje. Strpnost, ne prehitro voziti, predpisi, upoštevati vse predpise, tudi ko voziš dolgo let, potem tudi se prepustiš in razpustiš pri vožnji. Red, disciplina, kar on zahteva. Osvežitvene vožnje brezplačne akcije Zavarovalnice Triglav bodo potekale z inštruktorji AMZS-ja, kjer tudi sicer poleg drugih programov redno izvajajo kondicijske vožnje, na katere se lahko prijavi vsakdo katerekoli starosti. Pristop do voženj je povsem individualen glede na posameznega voznika. Ta kondicijska vožnja je namenjena vsem, ki imajo vozniško dovoljenje, se pravi veljavno vozniško dovoljenje in si želijo ali obnoviti svoje znanje ali nadgraditi svoje znanje. Dejstvo je, da v prvi fazi je en pogovor z samim udeležencem. Predvsem pa poskušamo tudi na teh vožnjah ugotoviti, kje so vozniki v tistem določenem trenutku in kaj bi morali popraviti, zato da bi bili bolj varni. Vožnje brezplačne Triglavove akcije bodo potekale konec poletja in jeseni, prijave pa so odprte še do konca julija. Če se želite znebiti dvomov, se prepričati glede svojih vozniških sposobnosti in se počutiti varno in samozavestno v prometu, se lahko prijavite na vozimse.si, po pošti ali fizično na enotah Zavarovalnice Triglav ali AMZS-ja.